starši smo odgovorni za svoje otroke in zato je potrebno vlagati v naše znanje, da znamo prenesti ta znanja našim otrokom. Ne. Ta knjiga je ena taka lep pregled teh znanj, ki smo jih v zadnjih letih posredovali in ki so zbrana na enem mestu, tako da je smiselno jo dobro pregledati, prebrati in tudi ta znanja potem lažje posredovati našim otrokom naprej.